Stanovanje 54, Halilović. Ne poznam vas. Od kamera, kaj je narobe? V redu je. Ne. Umaknite roko. Ni časa, ne zahtevam veliko. A pokličem policijo? Ne. Kaj si ti človek, da to govoriš? Zakaj to govoriš? Zakaj? Zato, ker ljubim svojo hčer. Strah me. Mene tudi. Nič več ne razumem. Človek pozvoni na vrata, pelje nas v bolnico, pride pred policijo, ne poznamo ga, ne vemo, kaj hoče od nas, mislim, kako ni važno. Kdo ste? Hočem vedeti. Kdo ste? Mislim, pa dajte na mir. Dobar večer. Je kaj narobe? Ne razumemo se. Nisem tako mislil. Rekl si, pa ne me imeti za budalo, pa to je moj jedini sin. Kar hočem reči je, da sem jaz ta prav človek za vaju. Imam denar. Moj sin bo doktor. Dost. No, čaki, no. Bili ste srečni. Pa jebi se! Hiša, avto. Ne. Niste rekli, da ljubite svojo ženo? Ljubimo najbolj na svetu. Prosim, da tako govoriš! Kdo vam je dal pravico, da nam to delate? Vi ste tisti, ki mislite, da lahko vse, ker lahko vrš denar vse.